Limetovke in limetovci, lepo pozdravljeni. Pri pisanju pogosto ugotavljamo, da imamo težave s pravilnim postavljanjem ločil. Prvo ločilo, ki nam pri tem pade na pamet, je najverjetneje vejica. Ni pa to edino ločilo, ki nam predstavlja težave. Danes se bomo posvetili ločiloma, ki sta si na videz med seboj zelo podobni, a se v resnici zelo razlikujeta. V mislih imam dvopičje in podpičje. Opisali bomo, ali se zapisujeta stično ali nestično, razložili njuno skladensko in neskladensko rabo ter pojasnili, kaj si ti izrazi sploh pomenijo. Dvopičje in podpičje sta nekončni ločili. To pomeni, da se ne pojavljata na koncu povedi, temveč nekje vmes. Dvopičje se lahko pojavlja tako v skladenski kot neskladenski rabi, v nasprotju s podpičjem, ki pa se lahko uporablja samo v skladenski rabi. Kaj to sploh pomeni? Če neko ločilo uporabimo v skladenski rabi, to pomeni, da zaznamuje skladenska razmerja med stavki. Poenostavljeno povedano, to pomeni, da dvopičje in podpičje ločujeta stavke. Če pa neko ločilo uporabimo v neskladenski rabi, to pomeni, da oblikoslovno zaznamuje besedilo. Oglejmo si najprej dvopičje. Kot rečeno, se lahko dvopičje uporablja tako v skladenski kot neskladenski rabi. Oglejmo si najprej skladensko rabo, torej takrat, ko dvopičje ločuje stavke. Takrat dvopičje večinoma zapisujemo levostično. To pomeni, da med dvopičjem in besedo pred njim ne postavljamo presledka. Na primerih si oglejmo, kdaj lahko dvopičje uporabimo v skladenski rabi. Prvi primer. Na pot vzemite vodo, vetrovko, malico, pohodne palice in sončna očala. Tukaj smo dvopičje zapisali predbesedno zvezo, ki pojasnjuje že prej zapisano. Drugi primer. Dobro namerno je rekla, na pot vzemite toplejša oblačila in obutev. Tokrat smo dvopičje zapisali pred dobesednim navedkom v premem govoru in sicer za glavnim stavkom. Tretji primer. Obstaja samo ena možna razlaga. Ni je imel resnično rad. V tej povedi je dvopičje uporabljeno pred stavkom, ki opisuje prvi stavek. Četrti primer. Ivana Kobilica, kofetarica, oljna tehnika. Tukaj vidimo, da lahko z dvopičjem ločimo ime avtorja od naslova njegovega dela. In še zadnji, peti primer skladenske rabe dvopičja. Foto, osebni arhiv. Tukaj pa gre za dvopičje, ki je zapisano za skrajšano napovedjo. Če povzamemo. Dvopičje lahko v skladenski rabi uporabljamo predvsem pred naštevanjem, pred dobesednim navedkom in pred pojasnilom že prej povedanega. Kako pa je z dvopičjem v neskladenski rabi? Takrat se zapisuje večinoma nestično. To pomeni, da na obeh straneh dvopičja zapisujemo presledek. V neskladenski rabi ima dvopičje različne pomene. Lahko pomeni na primer proti. Na primer NK Maribor proti NK Olimpija. Lahko pomeni tudi deljeno. Naprimer, 100 deljeno z 10 je 10. Lahko pa pomeni v nasprotju z. Naprimer, trenerka v nasprotju s trenirka ali gasilni v nasprotju z gasilski dom. Lahko pa se dvopičje v neskladenski rabi uporablja tudi stično. To pomeni, da na nobeni strani dvopičja ne zapisujemo presledka. Tako lahko dvopičje na primer uporabimo pri fonetičnem zapisu, ko želimo prikazati izgovor neke besede. Za črko lahko zapišemo dvopičje in tako nakažemo dolžino glasu. Dvopičje se lahko uporablja tudi v glasbi, takrat pa označuje ponovitev kakšnega odlomka. In še en primer zapisa dvopičja, uporabimo ga lahko pri digitalnem zapisu časa, takrat pa z dvopičjem ločimo ure od minut. Tako, ugotovili smo, da lahko dvopičje uporabljamo v precej različne namene. Kaj pa podpičje? V nasprotju z dvopičjem lahko podpičje uporabljamo samo v skladenski rabi. To pomeni, da ločuje stavke.
Če podpičje primerjamo z vejco in piko, lahko kaj hitro ugotovimo, da vsa ta tri ločila nekako ločujejo stavke, a različno močno. Vejca najšipkeje, pika najkrepkeje, podpičje pa nekje vmes. Oglejmo si nekaj primerov rabe. Po študiju se je preselil v Maribor. Tam je po nekaj letih odprl svojo kavarnico. V tem primeru podpičje ločuje razmeroma samostojna stavka znotraj ene povedi. Lahko bi s podpičjem ločili tudi več stavkov, ne le dveh. Kaj pa tale primer? Ali bo sprejel moje opravičilo, ne vem. Vem pa, da sem bil vedno iskren. Tukaj pa podpičje ločuje sestavne dele bolj zapleteno zloženih priredij. In še en primer. Prosim, ne pozabi kupiti šunke, pršuta, slanine, masla, sira, jogurta, kruha, žemljic, krofov. V tem primeru pa gre za ločevanje sorodnih skupin naštevanja v eni povedi. In še zadnji primer rabe podpičja. Pogosto ga uporabimo tudi pri naštevanju in ločevanju posameznih delov daljših naštevalnih enot pri alinejnem naštevanju. Pri alinejnem naštevanju lahko sicer uporabimo tudi druga ločila, a to je že druga zgodba, ki pa smo jo že obravnavali v enem od naših člankov. Kar pobrskajte po našem blogu in zagotovo ga boste kaj hitro našli. Danes smo ugotovili, da tudi podpičje in dvopičje nista vedno preprosti ločili. Paziti moramo, ali jo zapisujemo stično ali nestično. Upoštevati moramo njuno skladensko oziroma neskladensko rabo. Včasih ju lahko zamenjamo tudi z drugimi ločili, zagotovo pa se ju ni treba izogibati. Vabim vas, da preberete še članek in dokončno razblinite vse dvome o pravilni rabi dvopičja in podpičja.